ravno zato so prva 3 leta življenja ključna, da je čim manj izpostavljenosti antibiotikom in tudi po končani terapiji z antibiotikom mu dajem probiotike vsaj še 10 dni. Če jeste papriko, pa skozi jeste samo rdečo, dajte dodati še zeleno pa rumeno in s tem uživate 3 različne vere. Danes je z mano dr. Teja Klančič, poznana tudi pod imenom znanstvenica na Instagramu, ki s svojim znanjem o mikrobioti in črevesju navdušuje Slovence. Ima doktorat iz področja prehrane, metabolizma in genetike, ki ga je delala v Kanadi. Svoje strokovno znanje pa zna na tak preprost in enostaven način predstaviti ljudem. Predvsem se mi pa zdi fajn, ker osvešča o prehranskih pasteh sodobnega časa in pomenu črevesja za naše zdravje. Pa še ena stvar, mene je pred kratkim navdušila tudi za kaljenje kalčkov in o vsem tem bi rada danes govorila z njo. Teja, dobrodošla. Pozdravljena, Nastja. Jaz bi začela kar z enim vprašanjem, tukaj imamo klepet ob mači, pa me zanima, ko greš ti s kolegicami na pijačo, a se strogo držiš, kaj si naročiš, a si privoščiš tudi daj kakšne pregrehe? Draga moja, jaz sem Dolenjka, Ja. Tako da zdaj bi bilo res hecno, da bi rekla, jaz pa ne pijem alkohola. Itak, to je pač ta balans v življenju, da si mora človek včasih tudi kaj privoščiti. Je pa res, da odkar se zavedam, kako pomembno je zdravje črevesja tudi pri uživanju alkohola, in tudi samih posledicah uživanja alkohola, gradim črevesje, da si ga pol lahko ob kakšni pijači uničem, ampak še tako, ampak to je tako, kot naprimer, ko greš v fitness, ti gradiš nek fitness, pa potem tudi, če en teden ne delaš nič, ne boš zgubil vsega. Ne boš zgubil, ostane. Ja. Tako, ja. Okay. Torej, kaj si pol ponovadi naročiš? Gin tonic. Gin tonic. Ja. Smo tam. Pa če se lotimo stvari malo bolj od začetka. In sicer tvoja študijska pot te je vodila v bistvu po celem svetu. Študirala si v Nemčiji, v Kanadi, a sem še kaj spustila? Na Škotskem, v Ameriki. Posod, praktično. Ja, pač, ja. Pa me zanima, kaj te je v bistvu gnalo do tega? Ali do nek želja po znanju ali po raziskovanju sveta? So bile mogoče kakšne težave, s katerimi si soočala in si v bistvu iskala rešitev? Kaj je bilo tisto? Ja, jaz bi rekla, da kar vse našteto. Mislim, jaz že od malega sem bila tako, vse me je zanimalo. In ko sem bila stara 15 let, da povem kot primer, meni so starši rekli, kaj bi rada za odličen uspeh, a bi ti računalnik ali bi kolo, ali jaz bi šla v Kanado. Kam? V Kanado, pri 15. To je bil čas, to je bilo več kot 20 let nazaj, 25 skoraj, ko nisi potreboval starševskega spremstva, da si šel v Kanado. Jaz pa 17-letna sestrična sva šla v Kanado sami. Okay. Takrat je bilo tu še vse možno, tudi ker sem bila tako glasna na letalu, so me v kokpit povabil pilot, ker vsi ostali so spali, jaz pa pač nisem bila tih in so me povabili, da gledam tam sončni vzhod in ne vem kaj. V glavnem in mene je to zasvojilo. To je bilo že prvi to izkustvo. Potem pa seveda v srednji šoli ni bilo nekih tako sredstev. Jaz, ko sem rekla, bi študirala v tujini, valjda sem mislila, da bi študirala v državi, ki je angleško govoreča, vsak je pomislil na Anglijo in tam so res vrtoglave šolnine. In nekako sem kar na to pol pozabila, ker nekako nisem hotela obremenjevati staršev. Potem sem šla pa v 2. letniku farmacije na izmenjavo v Afriko in tam se mi je pač spremenil pogled na samo izobraževanje, na sistema, ker tam so šolnine, to se pravi, študentje preden gre na faks morajo delati 6 let, da si lahko privoščijo nekaj in tam so me preprosto v lekarni vprašali, pa če bi ti delala 6 let, a bi lahko šla? Pa sem rekla, valjda bi lahko šla, če v 6 letih ne morem našparati, pa tudi ne. V glavnem in to je bilo to, prišla sem domov, rekla sem, da rabim leto pauze, torej gap year, starši me nikoli niso pri tem overali, so rekli, razumemo, in potem sem pač šla na Škotsko kot varuška najprej. Potem smo pa mi vstopili v Evropsko unijo in mi smo vstopili glih tisti čas nekje v Evropsko unijo. To je pa pomenilo, jaz sem šla tam na informativne dneve, čistko, otroke sem spravila v vrtce, brala časopis, pospravila ti zajtrk in tako piše informativni dnevi. In sem v tisto se spomnila, oh my god, zato sem tle, ne zato, da sem varuška, ampak zato, da v bistvu iščem tudi način, da grem v tujino, In grem jaz na informativne dneve in me tako sama se pripeljem po levi strani, še klicala sem mami, lahko vzamem avto, grem sama, nekam, pa tako, ni panike, vzema, in jaz prijem tja, in mi reče gospod, jaz tako rečem, kuk pa so šolnine, tako, pa on tako, čak, si Slovenija Evropska unija, pa sem rekla, in on tako, če ste Evropska unija, pa lahko študiraš za ston, sem ocene moraš me dosti dobre, pa tako, prosim, in
Takrat sem napisala prijavo, čez en teden imela ponudbo, brez pogojev, brez spremnih izpitov, brez vsega. Šla domov, delala 2 službi do konca leta in se preselila na Škotsko in vse ostalo se je potem samo odvijalo. Jaz nisem imela plana, da bom delala diplomsko s projektom z NASO, pa potem magisterij v Nemčiji. Tu ne moreš ti tukaj naprej predvideti. Ampak, ker si ti enkrat v tujini, se ti vedno odpre še 10 novih vrat in pol lahko sam zbiraš. Ne? Kaj si pa pol študirala na Škotskem? Fiziologijo. Fiziologijo. V bistvu s poudarkom na šport. Ampak je bilo tako, fiziologija je veda o delovanju človeškega telesa. In zdaj ti na Škotskem niso faksi tako kot pri nas. Ti zbiraš predmete. Pa sem zbrala genetiko že tam, izberni, pa sem zbrala imunologijo, kot izberni. Vedno me je vleklo v te res take strokovne vode. In potem sladkorna bolezen pri nas je jo imajo vsi v družini, ne? In sladkorna bolezen tipa 2 me je vedno zelo zanimala. In potem sem šla v Nemčijo ravno z tega razloga na inštitut za sladkorno bolezen in na faks prehrano in biomedicino. A to, ko si končala tam na Škotskem ali vmes? Ne, to je bilo po zaključku diplome. Aha, si šla pa na magisterij v Nemčijo. Tako, na magisterij v Nemčijo in tam sem pa imela predavanje o črevesnih bakterijah. Tam je pa profesor dr. Dirk Haller imel predavanje o črevesnih bakterijah in jaz do tiste točke, do leta 2012, nisem slišala za to. Nisem sploh vedela, kako zelo pomembne so, ampak Paste, dr. Dirk Haller je en vodilnih na svetu na tem področju, zelo uspešen in zelo strasten predavatelj. In to je bila tista zmagovalna kombinacija, ko sem bila jaz zdaj vem, kaj bo moja tema za doktorat. In doktorat sem pa našla tako, da sem na Google upisala findaphd.com in sem napisala keywords. Ti lahko doktorate iščeš. In sem napisala bakterije, otroci, ker mene zanima tisto začetek življenja, ker vemo, koliko je začetek življenja pomemben, debelost. In točno ta projekt mi je potem vrglo v Kanado, bilo je na voljo eno mesto in jaz sem ga dobila. Čestitke. Hvala. Sem bila pa ful živčna, pa se itak, zakaj bi mene, pa tako ne. In ravno ta profesorica je bila takrat na dopustu in se mi ni javila nekaj časa in sem itak že mislila, da ne bo. In potem je pa rekla, itak sem vedela, da bom tebe zbrala, sem nisem takoj obvestila. Jaz sem pa vsa živčna. In koliko let si pa študirala v tujini? Od Škotske, Nemčije? Tako od 2008 do 2019 septembra, to se pravi 11 let. Pa to si bila pa skozi sama v tujini? Tako, moža sem spoznala v Nemčiji, Slovenc. Slovenca? Tako, v Nemčiji. Prej sem bila pa sama, na Škotskem sem bila sama. Je pa res, da na začetku sem imela 2 službi, da sem sploh prišla skozi meseca. Potem sem pa dobila to slovensko štipendijo Ad Futura, ki mi je ful pomagala. In s tem sem si jaz lahko tudi plačala. Jaz sem v bistvu vse svoje prihranke v življenju vedno dala za izobraževanja. Meni je bilo tle no-brainer. Jaz na koncu leta, ko sem imela tisto hudo štipendijo slovensko, za kar bom vedno hvaležna, sem bila 6,000 evrov mi je ostala, zdaj kaj ne polet delam, grem potovati, ali grem potovati pa prostovoljt po faksih, tako, po Ameriki, pa Kanadi, pa tako. Jaz sem tako spoznavala folka, in v bistvu sem potovala, plus bila neka prostovoljka in v bistvu sem tam videla, kako poteka življenje v laboratoriju, kako delajo, kako si sploh, če si doktorski študent kot raziskovalca, ves ta vpogled sem dobila, Tako da sem vedno vse svoje prihranke vložila v to, In kako te je pol pot pripeljala nazaj v Slovenijo? To je bilo pa tako, da ko sva z možem zaključovala v Kanadi, moj študij. Mož je šel pol s tabo v Kanado? Ja, on je šel, ker je računalničar in njemu on je rekel, jaz lahko dobim službo kjerkoli, kar je bil res ful priročno, dejansko. In ko sva bila tam, sva potem ugotovila, da če si ti v Kanadi zamudiš pogrebe, poroke, smrti. Vse zamudiš, vse te dogodke, rojstva, ker je predaleč. Ker sva živela v Nemčiji, itak sva letala gor pa dol non-stop. In pol sva tako na koncu sva razmišljala, ali se preseliti v Evropo, ali se preseliti. In jaz sem bila na eni točki, sem bila, jaz bi šla domov, ker sva si zgradila vikend, zgornji del hiše pri mojih starših, sva si uredila zase, ampak kot vikend. In zdaj v tem vikendu živimo. Ampak sva prišla domov in sem rekla, dajva si čas en let, ker se ne moreš vedeti, kako bo. Dajva si čas en let, da vidva, kako je pridobivanje služb, kakva je kvaliteta življenja. In po enem letu, takrat je še COVID pol prišel, so bila midva tukaj srečna, da sva doma, da zdaj skoraj ni več
variante, da bi šla kam. Ker tudi, če si v Nemčiji, si tujec. Jaz sem se vedno počutila kot nekje vmes. In pač mi je bilo ful priročno, da sva lahko doma. Tako. Zanimiva zgodba, ki se zdaj nadaljuje v Sloveniji. In sicer, v zadnjem času res veliko izobražuješ nas o črevesju, o mikrobiomu in me mogoče za začetek zanima, če nam bi razložila, kakšna je razlika med mikrobiomom in mikrobioto, oziroma kaj to sploh je za nekoga, ki še ta izraz mogoče sploh ni slišal. Tako res po domače, tako ti znaš fajn. Mikrobiota, to so živalce, to so ti mikroorganizmi, to so bakterije, glive, virusi, praživali in to je vse neka skupnost, kot nek živalski vrt, ki živi v nas in na nas. To so fizično organizmi. Mikrobiom je pa genetski zapis. Torej, če bi gledali, to so pa geni, ki jih imajo te živalce. In geni definirajo človeka. Naprimer, geni ti dajo funkcije. Kaj kot ti, kot človek lahko opravljaš, bo odvisno od tega, kakšne gene imaš, kako se izražajo, kateri proteini nastajajo, kakšna tveganja imaš za določene bolezni in ravno tako imajo to bakterije. In zdaj, če primerjamo število naših človeških celic, število mikroorganizmov je razmerje 1:1. To se pravi, če na tem nivoju gledamo samo 50% človeka. Okay. Pač ne smemo se preresno jemati. Če gledamo pa genetski zapis, je pa genov bakterijskih kar 500-krat več kot naših. Okay. To se pravi, in ravno iz tega potem izhaja ta stvar, da v bistvu nam bakterije in mikroorganizmi dajo funkcije, ki jih mi kot ljudje nimamo. Naprimer, proizvodnja vitaminov, presnavljanje zdravil, potem uravnavanje telesne teže, ekstrakcija hranil, vpliva na imunski sistem. Pač vse to poteka v komunikaciji z našimi mikrobi. Zdaj pogosto slišimo, da se zdravje črevesja, da se naše zdravje začne v črevesju in da tudi iz našega črevesja izhaja veliko imunskega sistema, velik procent. Pa me zanima, kaj to v resnici pomeni, če nam lahko razložiš. To pomeni, da mi imamo tako črevesje, in pod črevesno steno so take imunske celice, ki tam sedijo in so organizirane po takih sklopih. In te imunske celice ves čas dobivajo informacije iz zunanjega sveta. Torej, kar mi pojemo, naše bakterije skomunicirajo z imunskim sistemom in imunski sistem pove potem, kak odziv mora imeti. In to je 70% teh imunskih celic sedi tam. In to je zelo v tesnem stiku z našimi bakterijami in seveda, če pride do kakršnih koli težav, kot je prepustno črevo ali vnetja črevesja, se potem te imunske celice razmnožijo in ne ostanejo samo v črevesju. Ti signali potem potujejo po celem telesu preko naše krvi, preko teh malih molekul, ki jih imunski sistem izloča. Torej, in prva 3 leta življenja so pa res ključna za izobraževanje tega imunskega sistema. To se pravi, prva 3 leta življenja mi izobražujemo sistem, kako se praktično mora obnašati, tako kot otroka. In takrat tiste ključne informacije ta imunski sistem prejema in sam razvoj črevesja, črevesnih bakterij poteka usporedno z imunskim sistemom. To gre eno z drugim. In ravno zato so prva 3 leta življenja ključna, da je čim manj izpostavljenosti antibiotikom, da je otrok dojen, da je izpostavljen živalim, hišnim ljubljenčkom, da ima sorojence, da je veliko v naravi, da se igra na zelenih površinah, da se izogiba visoko procesirani hrani, ker takrat nastanejo tisti zametki za določena bolezenska stanja in zdaj ali bo nekdo neko bolezen manifestiral, pa seveda je odvisno od tega, kako potem živi, ampak tveganja imamo pa različna. Torej prva 3 leta so najbolj pomembna. Ker seveda ta imunski sistem se razvija sočasno z mikrobiomom in vse, kar mi delamo, da uničujemo naš mikrobiom, ima vpliv tudi na naš imunski sistem. Torej zaradi tega v bistvu pravijo, da 70% imunskega sistema izvira iz črevesja. Ne, 70% je fizično tam. 70% je torej fizično tam. Ja, tako. Pa bi lahko rekli, da je črevesje močno povezano tudi z zdravjem možganov. Ja, absolutno. Možgani in črevesje, to sta najboljša prijatelja. Komunikacija poteka ves čas.
Poznamo najbolj glavne, lahko 3 poti, načine komunikacije lahko omenim. Ena je, na primer, preko hormonov. Naše črevesne bakterije proizvajajo serotonin, dopamin, GABO in tako dalje. Seveda to komunicirajo direktno do naših možganov. Druga pot je vagusni živec, naprimer iz možganskega debla je to živec, ki se razprostira po celotni dolžini črevesja in ostalih organih, ki so pripeti na črevesje. To je spet komunikacija dvosmerna. Ne signalizira samo možgani, kaj se dogaja, kako smo pod stresom, bla, bla, bla. Ne signalizira samo v črevesje, ampak tudi obratno. Naše črevesje komunicira, kako je stanje v črevesju, v obratno smer. Tako. Potem tretja pot, si že omenila, imunski sistem. Tudi to je pot komunikacije do naših možganov. In pa vse, tudi te kratkoverižne maščobne kisline, naprimer acetat, propionat, butirat, to so postbiotiki, to so molekule, ki nastanejo ob fermentaciji. In to so tiste molekule, zakaj jaz govorim, jejte fermentirano hrano, uživajte probiotike, uživajte vlaknine. Point je sem, da ti dobiš te molekule, ki so protivnetne in niso protivnetne samo za črevesje, ampak delajo tudi možgansko ovojnico neprepustno, jo celijo, naprimer, zelo podobno, kar dela v črevesju. In potem te molekule tudi signalizirajo same možgane, same delovanje možganov, kako se obnaša. Zanimivo. Vse je tako pripleteno, ne? Vse. Pa, ko si se izobraževala v tujini, si najbrž opazila, da imamo različne prehranjevalne navade v vsaki državi, verjetno so kakšne razlike. Ja. Pa me zanima, če smo v Sloveniji po zdravem načinu življenja oziroma pri hrani, ki jemo, primerljivi z ostalimi, ali jemo boljši ali slabši? Jaz sem nad Slovenijo navdušena, pa vem, da zdaj bo kdo rekel, pa sploh ne ve, kva govori, da je okej. Pač jaz, ko sem bila v Kanadi, še lani, naprimer smo šli maja za en mesec kot družina v Kanado in imam tam prijateljico, ki je rekla, jaz svojih otrok tle v vrtec ne morem upisati. Ne morem, ker bi vsak jutr bi bil zajtrk isti, ne kuhajo stvari, to se pravi vedno hladno in za zajtrk bi vsak jutr dobil otrok Rice Krispies, kak se temu reče, neki pufasti, tisti kosmiči na osnovi riža, ampak to je tam plastika. V bistvu to je pač tako zelo veliko procesiranega, veliko sladkorja, dodanga, barvil, emulgatorjev, pač vse najslabše, kar lahko daš v bistvu en obrok, in ogromno nekega mleka. In to je vsak dan zajtrk. In ona reka, jaz jih raj doma hranim, ker se mi zdi to ful bolj pomembno, da oni jejo doma pripravljene obroke, kakor da jih jaz upišem v nek vrtec. Tako da, kar se visoko procesirane hrane tiče, jaz mislim, da smo Evropejci korak pred časom v primerjavi z Ameriko in tudi, naprimer, sama uporaba antibiotikov, naprimer za kar 80%, ker jaz sem pač, to je bila moja doktorska tema, ravno uporaba antibiotikov za zdravljenje ali pa v živinoreji. V Ameriki 80% antibiotikov, ki jih porabijo, je ne za zdravljenje bolezni, ampak jih porabijo za to, da zredijo živino. To se pravi, kako to delajo na začetku življenja. Ker vsi vemo, kako smo ranljivi na začetku življenja. Takrat so največji vplivi na naše črevesne bakterije. Oni dajo malo dozo antibiotika ali malemu teličku, malemu pujsku in tako dalje. V vodo, naprimer, in on to pije vsak dan, ves čas in ima ful večje tveganje za debelost kasneje v življenju. In tle je profit. Oni z isto količino hrane imajo govedo, in druge živali, ki so prekomerno težke, ko odrastejo in tako posledično več profita. In potem so seveda vse, kar jim dajejo, da pospešujejo rast, gre vse v mleko. In zato jaz, kadar smo bili v Kanadi, v Ameriki, jaz sem vedno rekla, moramo kupovati organsko. Tle niti ne kompliciram tok, ampak spet se mi zdi, da je kvaliteta tle dost večja. Lahko imamo svoj vrt, tudi samo podnebje, naprimer v Kanadi je bilo -30, tako 2 meseca na leto. In tudi poletje ni bilo, včasih je bilo avgusta enkrat sneg padal, tako da je bilo ful nepredvidljivo, kako se bo vreme obnašalo in tudi posledično nisem mogla tam imeti svojega vrta. Da bi rekli, Slovenci smo potem. Meni je super. Jaz tudi mislim, da edino, kar mi je bilo po tujini ful všeč, je pa, da vsi sabo nosijo kosila.
Tako da to jaz le delam. Meni je to čisto navaden. Ja. Jaz to delam že odkar sem bila v tujini. In meni je to čisto, včasih dobim kakšen čuden pogled, ampak jaz sem si malce vedno nosila tudi, ker sem si mislila, jaz raj si skuham, kakor da jem tle. Tako, ja. Kakve pa so tvoje prehranjevalne navade? Se držiš vseh teh dognanj in znanja, ki ga imaš iz izobraževanj? Ali leš časi tudi kakšne prekrške? Vse nekaj si že rekla, alkoholo smo že predebatirali, nekako glede hrane. Sem že povedala vse. Itak, jaz iskreno po občutku vem, kakšne so smernice, vem, da idealni stil prehranjevanja, naprimer, je mediteranski stil prehranjevanja. To se pravi veliko zdravih maščob, stročnic, sadja, zelenjave, rib, In jaz imam to srečo, da meni je to všeč. Jaz sem res to srečo. Meni tu ni kazen za večerjo solata s tuno. Meni je tu žur. Meni je tu res dobro. In dejansko, jaz bi tako rekla, 90% časa jem, tako kot pač rečem. Izogibam se visoko procesirani hrani. Je pa kdaj tudi, naprimer, če gremo pa ven jest, kar gremo res redko, ampak ko gremo pa ne kompliciram. Pač kar je. Tudi kakšno pico naročimo. Ampak večina dni pa jemo doma kuhano, pripravljeno hrano, domače izdelke, domač meso, ne naš, ampak od kmetov, ki so na vasi. In jaz mislim, da to, kar delaš vsak dan, je tisti tek na dolge proge. Vsi ti prekrški vmes pa nimajo neke veze. Na dolge roke, če jih ni preveč. Ne. A ti uspeva pa to, ti imaš dva otroka, ne? A ti uspeva to usklajevanje družinskega življenja, kuhanja in vsega tega in v bistvu razvoja svojega podjetja? Kaj je s tem? Čas malo bolj, čas malo manj. Moram reči tako, jaz imam res srečo, da imam tako podporo moža. On sam kuha rad, tudi dela od doma, razdeliva si otroke tako, da on jih zjutraj odpelje, jaz jih popoldne poberem. In načeloma imam pravilo, da ne delam od 3 do 9. Tako, delam od zjutraj do 3, pa potem... Imaš isto, ko jaz, res, vidiš, moraš, ker drugače zamudiš. Meni se zdi, da zdaj, mislim, mene je to res tisti pogoj, sicer imam kakšno predavanje tako popoldne, ampak res najrajš predavam dopoldne, zato ker tle družina ne trpi. Tako da jaz seveda težko, mislim, brez otrok, zdaj vidim tako, kako podjetništvo je zahtevno, koliko je enih pasti, koliko je enih zank, koliko stvari, ki sploh ne pomisliš, mislim, sploh se ne vidijo, ki so v ozadju, in tle se še vedno učim, tle se ful učim, ampak si pa prilagajam vsak dan tako, da poskušam zdaj, ko bom nehala s temi predavanji na podjetniškem inkubatorju, bom si vključila tudi bolj redno fizično aktivnost. Tle res šepam. Tle je ta del, mislim, hrana je izrednega pomena za črevesje, ampak tudi telovadba je. Tudi za psihično zdravje. In tako, kot sem rekla, naprimer, da psiha vpliva na to, kako bo naše črevesje delovalo in obratno, torej s hrano mi vplivamo na to, kako tveganje bomo imeli tudi za depresijo, anksioznost in to, ampak je pa tudi obratno, če imaš ti hude anksiozne motnje in tu boš imel tudi težave s črevesjem. In tudi tle je pomembna ta redna fizična aktivnost, ker poleg prehrane je regulacija stresa še celo mogoče bolj pomembna in pa fizična aktivnost, naši geni, ki pa itak so, kar so. Zdaj, ko si omela prebavne težave, se mi zdi, da so danes res zelo pogoste, od napihnjenosti do razdražljivega črevesja. Pa me zanima v bistvu, kaj misliš, da je glavni razlog, da je toliko nekih prebavnih težav v zadnjih letih? Jaz mislim, da to se je generacije z generacijo pač kopičilo. Naprimer v Ameriki je teh težav še več, je pa res, da oni so imeli visoko procesirano hrano že leta pred nami. In ravno zato sem jaz tudi ustvarila svoj profil, da začnemo zaveščati, odločiti se pa pač vsak sam. Težave so zato zaradi modernega načina življenja. 100 let imamo neke antibiotike, potem visoka procesirana hrana 100 let nazaj še ni bilo, je bilo vse, kar si imel pač doma, si jedel, ljudje so bili bolj vitki, niso bili prekomerno težki, več so se gibali in ta moderni stil življenja. Vsi sedimo cele dneve na računalniku, manj se gibamo, manj je druženja, tudi ta aspekt, regulacija stresa. Ljudje smo socialna bitja in tudi to je zelo pomembno za samo splošno počutje in tudi za zdravje črevesja, da se družimo s sovrstniki, s prijatelji in da imamo tudi čas, ko smo na off. In vse te moderne prakse se nalagajo. Veliko, naprimer,
leta nazaj ni bilo carskih rezov, spet ena stvar, ni bilo formul, ne, pač je pa res, da če ni mama mogla dojiti, so dalo otroku jajca, pa bil, mislim, tako, to je meni tako noro, ampak pač so bili drugačni pristopi, ne. Si ne predstavljamo tega, ne, ja. Ne, ampak tako hočem povedati, da vse te moderne prakse, medtem, ko so prinesle daljšo življenjsko dobo, včasih tudi boljšo kvaliteto življenja, seveda, ne, imajo tudi stranske učinke. A ne? In črevesje je tisto prvo, kar je na udaru. A ne? Ker z generacije v generacijo mi izgubljamo neke ključne mikrobe. In zdaj si ti predstavlja, če imaš živalski vrt. A ne? Vsaka žival ima svojo funkcijo. Pač, da je neka skupnost. To je ekosistem. A ne? In tako, če bi čebele izumrle, bi mi lahko sestradalce od lakote, naprimer. A ne? Ampak to je pač butterfly efekt. To so povezave, ki je par korakov vmes, ki jih ti takoj, tisti trenutek ne vidiš, ampak ima nek impakt. Isto je pri črevesnih bakterijah. Ne ve veliko ljudi, ampak naša črevesna bakterija, ko prije neka vlaknina v črevesje, je prvi tip bakterij, ki to malo poje, drugi tip poje tisto novo verzijo. In temu se reče tako imenovani cross-feeding. Medsebojno hranjenje. In zdaj predstavljaj si, da ti en člen odzameš. Imaš že prekinjeno verigo. To je samo en tak primer, kako je v našem črevesju vse povezano in zakaj moramo mi skrbeti za ta mikrobiom, ekosistem. Ker s temi modernimi praksami pa seveda so te bakterije vsak dan na udaru. Zdaj, o mikrobiomu in prehrani kroži ogromno nekih mitov. In me zanima, kateri so tisti, ki te nekako najbolj zmotijo, ker veš, da ne držijo. Aj kak tak, ko se pogosto na glas pove, pa ti veš, da to ni res, ko imaš tognega znanja, ne raziskav za sabo. Aj kaj takega? Ja, mogoče, da vsak probiotik je za vse, ne? Pač tle pač je EFSA zelo stroga glede, kaj lahko se oglašuje in kaj ne? Ampak iz raziskav vemo, da če ima nekdo drisko, se mu da določen laktobacillus rhamnosus, določen sev, ki bo imel učinek proti driski. Zdaj za otroke je nekaj probiotikov, ki ti že svetujejo tega vzema, ampak zmotno pa je mišljenje, da bo vsak probiotik za vsakega. Ker že če razumemo teorijo, ni logično. Jaz, če vzamem probiotik, pa ti, če vzameš identičen probiotik, obe veva, da imava drugačno sestavo. Vsak človek na tem svetu ima drugačen mikrobiom, v bistvu smo si tako edinstveni kot naš prstni vtis. Tako. Vsak je zgodba zase. In zdaj, da ti točno veš, kater probiotik bo te pomagal za določene težave, moraš tudi vedeti, kaj imaš v črevesju in v bistvu sprobati. Zakaj en probiotik ni učinkovit pri določeni osebi, se je treba vprašati, kaj je vzrok težav. Jaz vedno grem korak nazaj. Naš odziv je vedno, dajmo nekaj dodati. Dajmo en dodati, to je najlažja pot. To je najlažja pot. Dajmo vzeti nov suplement, dajmo dodajati nekaj, ampak v bistvu se moramo vprašati, kaj je vzrok mojih težav, ali je to mogoče kakšna intoleranca, ali je to pretiran stres, kot prej smo menili. Če stresa ne reguliramo, ti ne morajo stvari pomagati. Če je stres tist, kar povzroča težave, če je stres tist, ki povzroča drisko, pač ti lahko še tako dodajaš vlaknine, mogoče boš malo omilo zadevo, ampak če je res ti trigger, moraš ti nasloviti ta problem. Ok, zanimivo, ja. Si bi rekla, pa zdaj je tako enih raziskav na probiotikih in kak je pomaga, pa tudi se mi zdi, da trend je o tem, da po mojem se bo o tem v prihodnosti veliko govorilo. Absolutno, ker v bistvu zdaj so začeli reševati stvari, ker te stvari ne bojo kar čudežno čez noč izginile, te kronične težave, vsi vemo, da je vedno več depresije, anksioznosti, da je vedno več odvisnosti in zdaj ravno ta povezava možgani, črevesje, zdaj sem brala en članek, kako so ugotovili, da ljudje, ki imajo hudo odvisnost od alkohola, imajo nekateri, spet, nismo si vsi isti, imajo hudo prepustno črevo. In po 3 tednih brez alkohola so ljudje, ki se jim črevesna stena dokaj dobro zaceli, ampak imajo pa še vedno hudo neravnovesje črevesnih bakterij in ravno te bakterije potem povzročijo tako hudo depresijo, anksioznost in v bistvu človek gre nazaj na alkohol, zato ker se zdravi. In vedno je bil ta pristop, anksioznost, depresija, to je vse v glavi, zdaj vemo, da mogoče za samo zdravljenje le tega bo potrebno tudi targetirati črevesje. Tako. Pa mogoče nam sam poveš,
kakšne so posledice prepustnega črevesa? To je to kronično vnetje. Naprimer, da ti naštejem par bolezni, ki so povezane z izginjanjem bakterij v našem črevesju in ki so posledica kroničnega vnetja, oziroma kronično vnetje je prisotno pri vseh teh boleznih. To je sladkorna bolezen tipa 2, to je rak debelega črevesja, to je potem kap, infarkt, potem so tle sindrom razdražljivega črevesja. V glavnem, vse te bolezni, ki deluje, anksioznost, depresija, vse te bolezni, ki deluje dokaj splošne, imajo tudi debelost, imajo na eni strani zelo razredčene črevesne bakterije, po številu jih imamo zelo podobno, ampak imamo manj različnih. To se pravi, jaz imam naprimer 300 različnih bakterij v črevesju, karikiram, nekdo, ki ima hude težave, jih ima 100. Druga stvar pa, ki je pa to kronično vnetje, nam pa naše telo naredi neodzivno na signale. To se pravi, tudi če mi proizvajamo hormone sreče, ga mi ne čutimo. A veš, to je prva stvar, isto je z inzulinom. Vsi ti vnetni citokini, to se pravi interleukini, ki jih izločajo imunske celice ob kroničnem vnetju, se veže na isti receptor kot inzulin. In če je receptor zaseden, inzulin nima kam iti, to se pravi, ne bo mu funkcije, kljub temu, da je prisoten. Tako da že samo reševanje tega kroničnega vnetja velikokrat izboljša sladkorno bolezen tipa 2, naprimer. Zgolj primer. Kako pa lahko povečamo število bakterij, ki jih imamo? To je dva načina, naprimer. En je, da mi začnemo uživati zelo, zelo, zelo veliko vlaknin, vlakninsko bogato hrano, ampak spet odvisno, na kateri točki smo. Zdaj, če je črevesje zelo, zelo, zelo poškodovano, oziroma so naše črevesne bakterije zelo, zelo, zelo razredčene, tudi če boš ti hranil te bakterije, če jih tam ni, jih nimaš, mislim, kaj je smisel hranjanja živali, ki je ni. Torej, po drugi strani potem moramo vnašati te bakterije nazaj. Zdaj lahko to delamo s fermentirano hrano, lahko to delamo s probiotiki, predvsem tistimi, ki nam manjkajo. Tako da je par načinov. Potrebno je praktično spet naseliti črevesje tako, da bo raznoliko. In to lahko delamo z vsakodnevnimi minimalnimi spremembami v svoji prehrani. Uživanje fermentirane hrane je en tistih najlažjih načinov, da si večamo raznolikost mikrobioma. Kakšna je pa v bistvu razlika med probiotiki, prebiotiki, postbiotiki pa simbiotiki? Probiotiki so te žive živalce, to se pravi živi mikroorganizmi, ampak da en mikroorganizem, neka bakterija, da postane probiotik, mora biti dokazano, da ko je človek to užival, je imelo po določenem času nek pozitiven učinek na njegovo zdravje. Ne mora biti vsaka bakterija probiotik. Probiotik je tisto, ki je dokazano učinkovito. Isto je s prebiotikom. Prebiotik je pa hrana za to bakterijo. To se pravi, to so ogljikovi hidrati, dolga veriga ogljikovih hidratov, ki mi kot ljudje jih ne moramo uporabiti. Nimamo encimov za razgradnjo, naše bakterije pa te prebiotike rabijo. Torej, probiotik je živ mikroorganizem, prebiotik je hrana za to in ko se to dvoje skupaj združi, nastane fermentacija in nastajajo te molekule, ki imajo koristen učinek na naše zdravje. To so pa postbiotiki. Te sem pa že prej omenila, kot so kratkoverižne maščobne kisline, butirat, propionat, acetat, zelo protivnetne molekule, ki celijo črevesno steno, jo delajo bolj neprepustno, umirjajo naš imunski sistem, zavirajo to kronično vnetje. Kaj si še vprašala? Simbiotik. Simbiotik je pa sam probiotik, torej nek živ mikroorganizem in hrana, torej prebiotik skupaj. Če je izdelek simbiotik, pomeni, da ima tako bakterije kot hrano za te bakterije. Zdaj pa mogoče prebiotiki, našteješ, mogoče da si bodo ljudje malo predstavili, kaj so to, katera hrana vsebuje prebiotike? Prebiotike vsebuje rastlinska hrana. To se pravi, to so gobe, oreščki, kalčki, sadje, zelenjava, potem, kaj bi še bilo, razna stročnice. In to bistvo je, da mi uživamo čim bolj raznoliko. Če se spomnim, sem imela na svojem profilu izziv 30 različnih vlaknin na teden. To je Tim Spektor, ki je pač vodilni na tem področju črevesja, napisal več kot 800 znanstvenih člankov in tudi izdaja knjige na to temo. Oni so izvedli ta American and British Gut Project, kjer so Avstralce, Britance pa Američane, kjer so ljudje darovali svoje blato in
pisalo o svojih prehrambenih navadah. In so ugotovili, oni so šli v to smislom, da ugotovijo, kakšna doza vlaknin na dan je pomembna, da imaš nek pozitiven učinek na svoj mikrobiom, na svoj imunski sistem. Na njihove veliko presenečenje so ugotovili, da je bolj pomembno, kakšna je raznolikost, ki jo uživaš. Tako da cilj, ki so ga ugotovili, je 30 različnih vrst na teden, kar se sliši mogoče veliko, ampak dobesedno imamo na tisoče opcij. In zdaj nekdo, ki nima rad zelenjave, jaz tudi na svojih predavanjih vedno rečem, lejte, če jeste papriko, pa skozi jeste samo rdečo, dajte dodati še zeleno pa rumeno in s tem uživate 3 različne vere, take minimalne spremembe. Potem pa seveda so med to bi šteli tudi naprimer indijski trpotec, je tudi vir, en super vir, ki ga mi s hrano drugače ne bi jedli. Indijski trpotec je znan potem, da celi črevesno steno, da blato naredi bolj mehko, da ljudje lažje odvajajo, da ustavlja drisko, da je za sindrom razdražljivega črevesja zelo priporočljiv tudi, tako da je en kup benefitov, tako da tle tudi kakšni suplementi oziroma dodatki, če kdo želi, ni slaba varianta, Pa bi torej rekla, da so vlaknine za črevo ena najnujnejših hranil? Bi rekla, ja. Vlaknine so tako, to je glih tako, ker jaz nekoga vprašala, v živalskem vrtu, a verjameš, da če hrane živali, da je to tisto, kar bo ohranil živalski vrt v stanju, kot je. Zdaj, če mi hrano stran vzamemo, bojo težave, kljub temu, da imajo vse lepo pospravljeno in tako. Mi moramo dati hrano tem bakterijam, ker če jih izstradamo, odmrejo. Če ni teh, ker ravno prebiotiki so dokazano, da spodbujajo rast probiotikov, torej bakterij, ki imajo pozitivne učinke na naše zdravje. In to mi želimo. Sej visoko nasičena prehrana z visoko vsebnostjo nasičenih maščob, naprimer mesa in vsega, to tudi spodbuja rast drugačnih bakterij. Tudi, naprimer, hrana z visoko vsebnostjo sladkorja tudi spodbuja rast, ampak spet drugačnih vrst. In mi hočemo tiste, da obhranjamo čim bolj raznolike bakterije, to dosežemo s čim bolj raznoliko rastlinsko prehrano. Če pa gledamo, kaj se priporoča za zdravje črevesja kot optimalna prehrana, je pa še vedno meso v igri. Je pa meso, ki je lean, to se pravi, ni pretirano masno, pa 2 do 3 krat na teden največ. Pa torej so prebiotiki, so torej vlaknine? Tako, prebiotika. Kaj pa dodajanje postbiotikov v prehrano? A se ti zdi to smiselno kot neko prehransko dopolnilo? Zdaj tako, če ima nekdo hude črevesne težave, naprimer, da ima nekdo sindrom razdražljivega črevesja in mu jaz rečem, da je povečal vnos vlaknin. Zna biti to problematično, zato ker je črevesje že tako okrnjeno. Ker vsakič, ko bomo mi začeli vnašati neke vlaknine, na začetku to napenja. Torej, prva stvar, ki moram poudariti, je, da je postopen vnos vlaknin. Če ste vi človek, ki do zdaj ni jedel veliko rastlinske prehrane in tako, in zdaj se hočete vršiti v nek optimiziram svoje črevesje, morate začeti res po mini korakih. Druga stvar, ki jo pa moram poudariti, je pa, da postbiotiki so smiselni, kadar so poškodbe črevesne stene hude. Ker mi s tem, ko vnašamo prebiotike, mi širimo raznolikost bakterij in to na dolgi rok hočemo. Ampak, če je črevesje poškodovano in bi ga radi zacelili, je pa postbiotik bližnjica. Je bližnjica. In ko je črevesna stena toliko zaceljena, da mi lahko že povečamo vnosa, ker nekdo, ki ima zelo, zelo hudo vneto črevesno, ta bo intoleranten na vse. Ko pa se črevesje do določene mere zaceli, potem pa lahko mi začnemo vnašati čim več vlaknin, tudi malo fermentirane hrane, tudi če začenjate na novo s fermentirano hrano, postopoma, po požirkih, po žličkah celo, in potem s časoma večate dozo, ko že vidite, da se vam črevo krepi. Kakaj je pa, naprimer, če bi ti začel zdaj ful zelenjave uživati ali pa fermentirane hrane, kako bi vedel, da je preveč? Kako se to pokaže človeku? Ja, naprimer, pogoste so driske, lahko so driske, lahko je hudo napenjanje, celo bolečine, ljudje, ki imajo zaprtost in začnejo vnašati ogromno vlaknin, tudi naprimer z indijskim trpotcem, moraš zraven vodo piti. Pač vodo je treba ob povečanem vnosu vlaknin, je izrednega pomena, da vi tudi povečate vnos vode, ker drugače se simptomi lahko še poslabšajo in se vam v tistih čepih v črevesju hrana nabera, začne še tam fermentirati in vas napihne povsod.
Ne izključiti pa dejstva, da lahko da ste intolerantni na kakšno živilo. Če vi vedno znova opazite, da pač fižola ne morete, pač ne ga na silo jesti, ker če vas res tudi mala količina zelo napihne, potem mogoče še niste pripravljeni na to živilo, ali ste pa res intolerantni, da pač določeni encimi, ki prebavljajo to hrano, pač niso prisotni. Ok, imam še par vprašanj. Sicer se niti ne povezujem, ampak me zanima pač odgovor. In sicer, prej si rekla, da prva 3 leta pri otroku so zelo pomembna. In me zanima, kaj pa v primeru, pač veliko se zgodi, da morajo otroci do 3. leta zaužiti antibiotike. A so probiotike neka rešitev ob tem? Ja. Kaj ti predlagaš? Ja, naprimer, moji otroci imajo vedno ob antibiotikih drisko, kar ni presenetljivo. Pač, in jaz jim vedno ob antibiotikih dajem tudi probiotike. Namreč otroška mikrobiota je tudi značilno to, da je zelo nestabilna. Naprimer, ti kot odrasla oseba, če dobiš zdaj antibiotike, mogoče ne boš imela nikakršnih težav. Pač, mogoče ne bo ne driske, ne bo nič in boš to čisto lepo in tvoj mikrobiom, ker je že odrasel, se s časoma opomore, ker zametki bakterij ostanejo, naprimer, če jih antibiotiki, če ni res visoka doza, pa če ne jemlješ antibiotika, ne vem, 3 mesece, to so ekstremni, pač to so ekstremi. Ampak pri odraslem mikrobiomu je zelo verjetno, da boš čez 1 mesec, 2 na stanju, ki si bila pred antibiotiki. Pri otroškem je pa problem ta, da ko mi damo antibiotik, že na tako nestabilen sistem, ga to čisto poruši in otrok dobi drisko in vsak ve, da ko otrok dobi drisko, je to treba hitro ustaviti zaradi dehidracije in drugih težav, ki jih to prenese, ampak tudi za sam razvoj mikrobioma in jaz vedno, ko dobijo antibiotike, mu med samima dozama antibiotikom dam tudi probiotike in tudi po končani terapiji z antibiotikom mu dajem probiotike vsaj še 10 dni. Tako da vidim, da je kakec lep, normalen, čvrst, potem pa pač pustim tako, kot je. Zdaj že pa malo zanima kaljenje. Nas je na izobraževanju, ko si bila pri nas v Malinci, navdušila nad kaljenjem, ker enih par nas je doma kali, pa me zanima, zakaj si ti odločila za to in zakaj je kaljenje fajn? Zakaj so kalčki fajn? Jaz sem se iskreno spoznala s kaljenjem šele, ko sem odprla profil znanstvenice. Začela sem ful knjig brati spet, in sem prebrala knjigo, zdaj se nam spomnila točnega imena, v glavnem, prebrala sem knjigo, kako gospod živi v puščavi in kako kali in kakšna vrednost teh kalčkov je bogata vitaminska, kako so bogati z vlakninami. V trenutku, ko neko zrno skali, ti potrojiš C vitamin, ali pa, ker to je začetek življenja, in iskala sem neke vere, kaj bi bilo tisto, kar je res najbolj zdravo, najbolj bogato, najbolj optimalna sadje zelenjava. In pri teh kalčkih je to mlada rastlina, je lahko prebavljiva, vitamini, minerali, antioksidanti, prebavni encimi so lahko dostopni, protitumorne substance, kot naprimer v kalčkih brokolija sulforafan, je v zelo visoki koncentraciji v kalčkih v primerjavi z odraslo rastlino. Če povem primerjavo, v kalčkih je kar 20 do 100-krat večja koncentracija sulforafana, te protitumorne substance, kot v odrasli rastlini. To pomeni, da če jaz pojem pest kalčkov, je tako, kot bi za kosil pojedla 20 brokolijev, naprimer. In tudi zelo zelena je pridelava, tu pridelaš doma na pultu. 3 dneh, 3 dneh, tako, 3 dneh, ene 3, ene 6, in potem ni pesticidov, nič ni, to je vse organsko, ker rabiš vodo, semena pa kozarca, in je to tudi, ni odpadkov, pač jaz vse pojem, ne zavrača stvari. In na začetku življenja je rastlina zelo, zelo, zelo bogata s tem, ker se bori za preživetje. In ko se bori za preživetje, je vrednost teh vitaminov, mineralov, encimov in protitumornih substanc, antioksidantov zelo visoka, ravno zato, da preživi. In jaz sem se čisto navdušila nad kaljenjem in seveda pa sem začela izprobavati različne kalilnike in različna semena in je zelo pomembno, da imaš kvalitetna semena, ker niso vsaka semena dobra, morajo biti taka, ki skalijo, ker drugače moramo pozoriti, tudi nevarno, da zraste kaj
drugega, kot je, ne vem, E. coli, pa listerija, pa tako, dosti nevarne zadeve, tako da je treba res higieno držati, spirati in potem uživati. Ja, mene si navdušila, jaz to zdaj delam in povedala si mi, kjera semena, kjer kozarc, vse sem uštevala in ratuje. Ratuje, vse to. Jaz sem se zmer hecala, meni vse rože doma pač pomrejo, ampak kalit pa znam. Kaj pa fermentirana hrana? A tukaj fermentiraš doma? Fermentiram. Jaz delam predvsem vodni kefir. Delala sem tudi mlečnega, sem je bil preveč pacast, tako da tisti cedit mi je bilo nekako vodni kefir, pa pač je res enostaven in zelo prijeten za piti. Predvsem poleti obožujem in to zdaj redno delam. Od fermentirane hrane imamo tudi zelo radi domače kislo zelje, kislo repo. Seveda, ko ti delaš joto in te zadeve to prekuhaš, torej pobiješ te zdrave bakterije, ampak vseeno, ni vse zgubljeno, ostanejo tisti produkti fermentacije, postbiotiki, tisto pa ostane, ravno tako vlaknine. Da fermentirano je pol fajn nepredelano, oziroma surovo jest. Hladno. Tudi kalčke, na primer. Tudi ne smeš segrevati, da ne skubijo. Ker uničiš te encime, ki so not. Zdaj pa za na koncu, v bistvu me še zanima, kaj je trenutno nekaj najbolj vznemirljivega na tem področju črevesja in mikrobioma, kjer raziskave so tiste, ki misliš, da bodo spremenile naše razmišljanja v prihodnje, naše razumevanje mogoče črevesja. So kakšne take novosti, ki prihajajo? Ogromno je novosti in ko rečem vsakodnevno, ne pretiravam. Vedno več je novih povezav med samim črevesjem in delovanjem našega telesa. Res, na primer, šokirala me je študija zdaj, ko so delali z bolniki, ki imajo Parkinsonovo bolezen. Naredili so presaditve črevesnih bakterij tem ljudem. Torej so vzeli bakterije od darovalca, ki ima zelo raznolik mikrobiom, torej vse, kar omenjam, že cel podcast, da je raznolikost pomembna, presadili v te ljudi in te ljudje so še 1 leto po tej presaditvi imeli boljše motorne funkcije, sposobnosti. To je samo en takih stvari. Tudi pri, na primer, zdravljenju, pri sami imunoterapiji, pri kemoterapiji za zdravljenje raka, so delali poskuse, kjer so iz človeka, ki se je na imunoterapijo odzval, vzeli bakterije in dali te bakterije v človeka, ki se na imunoterapijo ni odzval, ponovili imunoterapijo in je bila uspešna. Pač, to gre res v to smer, seveda ni vse tako preprosto, še vedno govorimo o živalskem vrtu, še vedno govorimo o ekosistemu, še vedno govorimo o sistemu, katerega res ne poznamo v detajle. In je treba biti s temi metodami zelo, zelo previden, sploh pri ljudeh, ki imajo neko kompromis imunskega sistema, je treba biti še bolj previden, da ga ne ubiješ v bistvu s tem, ko mu daš nek virus ali pa neki, ampak področje je pa tako zelo razburljivo, da jaz sam čakam. Jaz mislim, da zdaj, kar se bo začelo dogajati, pa mogoče bo tole malo noro zvenelo, da bomo mi začeli svoje kakse zamrzovati. Pač res, verjamem v to, zato ker zdaj ta trenutek, staranjem, pač par stvari, zgubljamo bakterije vsako leto, pač tako, zaradi novih praks, zaradi stresa, bla. Torej, ko se staramo, tudi sami po sebi zgubljamo, In zdaj, če bi medve shranili ta vzorec blata, bi si lahko dali eno lepo transplantacijo pri 60-ih. In bile pač in bile spet malo bolj zdrave. In the prime. Cool, torej. Zanimive stvari prihajajo. Ogromno nekih novosti. Še to za otroke. Trenutno v Kanadi, tam, ko sem izdela doktorat, ena od mojih mentors, doktor Arieta, vodi študijo na otrocih, na nedonošenčkih. Vemo, da otroci, ki so nedonošenčki, imajo popolnoma drugačno sestavo črevesnih bakterij kot donošeni in sam potek razvoja črevesja je drugačen kot pri donošenih. In oni zdaj vskočijo vmes s probiotiki, točno specifičnimi za nedonošenčke in spremenijo potek razvoja, da je bolj podoben donošenim otrokom. Hudo. In ta študija je tako lepo zastavljena na dejanskih otrocih, potekala bo 5 let, zdaj so pri točki 3 leta, 4 leta, to spravi in komaj čakam, da ta članek pride ven, da ga predstavim širši javnosti. Zdaj pa za na konc, če bi lahko poslušalcem dala samo en nasvet, kako naj podprejo zdravje svojega črevesja danes, kaj bi jim svetovala? Jaz bi rekla samo keep it simple, kuhajte si sami obroke, že s tem ne morete vi dodajati emulgatorjev, konzervansov,
praktično nemogoče, ker teh sestavin doma nimate. Tako, to je prva stvar. Druga, poskušajte razmišljati o raznolikosti, ki jo vnašate na svoj krožnik in dodajajte različne barve, sadje, zelenjave v svoj vsakdan. Mogoče si probajte malo šteti, da vidite približno, kje ste pri vlakninah. Tretja stvar je pa mogoče, da še vsak doda en fermentiran izdelek, mogoče kalčke, čiste minimalne spremembe, brez ekstremov, nekaj, kar lahko vzdržujete na dolgi rok. Super, hvala. Z veseljem, Nastja, hvala za povabilo.